Prehajamo na sedmo točko, predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o podeljevanju priznanj občine Vrhnika. Gospod Černetič, prosim. Občinski svet je 2. julija letos sprejel osnutek odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o podeljevanju priznanj občine Vrhnika. Spremembe predvsem bolj jasno opredeljuje postopek podelitve priznanj in rešuje dileme, ki so se pojavljale o podeljevanju priznanj v preteklih letih. Občinski svet je osnutek prekvalificiral predlog in posredoval javno obravnavo, ki je trajala do vključno 31. avgusta. V času javne obravnave pripombe posredoval samo občinski svetnik, gospod Andrej Kos. Pripombe smo poskušali v čim večji meri upoštevati, še vedno pa je prevladalo stališče, da morajo predlagatelji že prvič podati celotno dokumentacijo in da se ne dopušča naknadnega dopolnjevanja, se jim pa pomaga z obrazci. Odgovornost za presojo glede izbere prejemnikov priznanja ostaja na komisiji, odgovornost za dokončno potrditev ali zavrnitev predlaganih prejemnikov pa na občinskem svetu. Najlepša hvala. To ni obravnaval nobeno telo posebej. Zato bom jaz zdaj odprl vprašanja in pa razpravo, če bi kdo kaj želel, smo pa se o tem že kar dosti pogovarjali. Okolikor ni prijav, bi predlagal, da gremo na glasovanje in sicer predlagam sledeč sklep. Občinski svet občine Vrhnika sprejme predlog odloka o spremembah in dopolnitvah o podeljevanju priznanj občine Vrhnika. Prosim. Najlepša hvala. Ugotavljam, da je tudi ta odlok sprejet.